En lep pozdrav vsem skupaj, moje ime je Mojca in danes vam bomo res pokazali en poslovni prostor za dušo in srcem. Nahaja se v bistvu tik ob glavni cesti, Gornja Radgona Cmurek, do Cmureka samo 6 km in do Gornje Radgone le 13 km. Prišel je čas, da v bistvu ta poslovni prostor služi novemu lastniku. Poslovni prostor ima 3 ločene vhode, kar omogoča 3 različne dejavnosti. Za več informacij nas pokličite ali nam pišite. Vabljeni na ogled.